bila ta politika nujno potrebna, da bi današnje dokaze, da te prišlo, torej razumite jo kot gesto za deblokado državnega zbora, za konstituiranje državnega zbora, ki je nujno potrebno, da počaka na sledeče delo. Prvo delo nas čaka že v naslednjih dneh, ko bo potrebno sprejeti in sprejeti interventni zakon, kar se nam bo ostalo tudi v interesu socialnih partnerjev, treba pa nam se pravi tudi v nekaj vašem stranju. Posebej poudarjam, da je ta moja vprašitev za kandidaturo in tega položaja vezana na delo, ki je posredno do oblikovanja koalicije. Torej, z njim pogostena politika pogodba sem pripravljen vstopiti v predsednik državnega zbora in zapisiti mesto tistemu, ki bo po koalicijski pogodbi tako namenjeno. V zadnjih sem več dejal, da je mesto predsednika državnega zbora pomembno mesto v strukturi oblasti, da je zaradi tega potrebno to mesto posebej omeniti v koalicijski pogodbi, ker pa je na prvem mestu vsebina, torej kako bomo Slovenijo spravili v iz mrtvega leta, kako bomo Slovenijo spravili v boljše stanje. Če je na to pridejo položaji, še na to pridejo ministrska agencija in tudi ministrska državnega zbora. Torej, ta moja izvolitev je veljavna, kako lahko rečem, do podpisa koalicijske pogodbe. Še enkrat sem iskreno zahvaljujem in predlagam, da se tudi z njim lotimo dela, kar imamo v mislih.